Šla na poslovno potovanje z mano. Prosim? Dol zodra. Potrebaš plešeš? Te ure se dobro plešejo, jutri imaš trening. To je dogod, kaj ste hodili zjutraj povedati. Jaz sem že mislila, da nisi sam lep. Ajde, prav. Kaj je žabar in mesta težave? Mislite, da znate sam vi plesati, kaj? Ne bom podprla tvojega projekta. Kaj ste palili vzhod? Se veste, kot v teh slovenskih filmih. Happy end, golota, joške. Čakaj, jaz nisem še nobenih jošk videl.